Gledate Gorenjska poročila na GIF TV. Spoštovani predsednik Republike Hrvaške, gospod Zoran Milanović in spoštovana soproga, gospa Sanja Milanović, dragi Zoran. Spoštovani župan občine Rab, gospod Nikola Grgurić. Spoštovani predsedniki borčevskih organizacij Slovenije, Hrvaške in Italije, gospod Marjan Križman, gospod Franjo Habulin in gospod Gianfranco Pagliarolo. Spoštovani predsednik taboriščnega odbora Rab Gonars, gospod Herman Janeš Mlajši. Cenjene predstavnice in predstavniki slovenskih ter hrvaških vladnih organov, ministrstev in služb za kulturno dediščino, vojne veterane in vojaško dediščino, drage obiskovalke in obiskovalci, dragi vsi zbrani. Čutim posebno čast in globoko spoštovanje, da lahko delim svoje misli na slovesnosti v počastitev 80. obletnice osvoboditve italijanskega koncentracijskega taborišča Kampor ter osvoboditve otoka Rab. To mesto bivanja, trpljenja in tudi zadnjega počitka mnogih od 15.000 svobodno mislečih ljudi nam mora biti v večni opomin o nesprejemljivosti vojnih grozot in fašističnega nasilja. Človeško življenje, življenje čisto vsakega posameznika, brez izjeme, je in mora vedno ostati spoštovano in neprecenljivo. To je civilizacijska norma in vrednota našega obstoja ter sobivanja, ki je ne smemo nikoli izgubiti. K tem prizadevanjem moramo stremeti čisto vsi. Vsak posameznik, vsi politiki in družba kot celota. Če kdaj izgubimo to žlahtno nit človeškega povezovanja, razuma in sobivanja, bo to konec človeštva in človečnosti in konec sveta, kot ga poznamo. Ne pozabimo, zgodovina nas je že večkrat naučila, da kaj takega res, ampak res ne smemo nikoli več dopustiti. Ampak veste, zato je potrebna zrelost nas vseh in sprotno opozarjanje na grozljive zdrse v smer nespoštovanja človeka, ki jih tudi dan danes nedostojno kažejo, še vedno sicer verjamem redki, a glasni posamezniki in skrajne politične stranke povsod po svetu, žal tudi v Evropi. Vsi interniranci, večinoma Slovenci, Hrvati in Judje, možje, ženske in otroci, ki so tu preživljali peklenske muke ali našli svoj večni počitek, čisto vsi so imeli svoje sanje, želje, ponos, ljubezen do družine, do naroda, do doma. Fašistična ideologija je skušala s ciljem raznarodovalne politike in razčlovečanja vse to poteptati. Vendar pa nevzdržne razmere, lakota, mraz in vročina ter nasilje niso strli duha teh ljudi, ki se jih danes ponižno spominjamo. Skupaj so vztrajali in se zoperstavljali terorju zaradi ljubezni do družine, jezika, svobode in domovine. V krutih okoliščinah so se, ne glede na spol, jezik, vero ali narodnost, povezali ter se na koncu skupaj z lokalnimi prebivalci znebili okupatorja. Zato je njihov boj tako zelo pomemben pokazatelj širšega boja proti zlu ter pokazatelj enotnosti in sožitja med narodi. V tistih temnih časih smo se zavezniški narodi z roko v roki borili za svoj obstoj in za možnost svobodnega odločanja o svoji usodi na svojem koščku sveta. Žal pa lahko v Evropi 80 let zatem ponovno vidimo, da miroljubnost, sožitje, dostojanstvo, vladavina prava in človekove pravice niso samoumevni. Zato je še toliko bolj pomembno, da na mednarodni ravni ohranjamo in krepimo sodelovanje med narodi, da se v mednarodnih forumih in organizacijah izmenjujejo mnenja ter usklajujejo pogledi držav, ampak ob upoštevanju mednarodnega prava in načel mirnega reševanja sporov. V preteklosti že videna težnja po poveličevanju zgolj enega naroda znotraj posamezne države
in posledično več vrednostnega kompleksa v odnosu z drugimi državami lahko v kombinaciji s slabimi družbenimi razmerami predstavlja katastrofo za demokratično ureditev, mir in stabilnost v svetu. Spoštovani, za našo prihodnost je zelo pomembno, da ne pozabimo na trpljenje naših prednikov, predvsem pa na zgodovinska dejstva in pričevanja o preteklih dogodkih ter okrutnih dejanjih fašizma in nacizma. Svojo zgodovino, slavno ali neslavno, se moramo soočiti vsi. Spremeniti je ne moremo. Slavne dni in velike ljudi lahko proslavljamo, neslavna dejanja in zločine proti človečnosti moramo obžalovati in jih obsojati z dneva v dan, da jih nikoli ne pozabimo. Predvsem pa se moramo iz zgodovine učiti, da bomo vse, kar je bilo dobrega, lahko nadgradili in vse, kar smo drug drugemu slabega storili, nikoli več ponovili. Del tega je tudi to, da se moramo naučiti drug drugemu odpuščati. Le tako bomo lahko skupaj sooblikovali prihodnost v sožitju in blaginji. Zanikanje zgodovine nas od tega zagotovo odmika. Težko, ampak res težko. Sprejmem, da to nekateri želijo, še več, da želijo in delajo strahovito škodo sočloveku brez sramu. Zato je naša dolžnost, da pozitivne vrednote prenašamo na mlade. Prihodnje generacije bodo lahko gradile pravičen in razvojno naravnan svet le, če se bodo zavedale tudi preteklih napak, temnih plati in zablod človeštva. Čas nikakor ne sme zabrisati pretresljivih izpovedi preživelih o ponižanju, nedolžnih žrtvah v množičnih grobiščih in o razsežnostih okrutnega ravnanja zavojevalcev, ki ni prizanašalo niti šibkejšim in celo otrokom ter novorojenčkom ne. S spomnenjem in negovanjem spomina na vse, ki so gradili lepši svet, bomo dosegli, da se okrutnosti, ki smo jim bili priča med drugo svetovno vojno, ne bodo več ponovile. Cenjeni vsi zbrani, veseli me, da je Slovenija skupaj s Hrvaško pristopila k obnovi spominskega parka in vojnega grobišča Kampor. Obe državi sta tako dokazali, da se zavedata, kako boleči in škodljivi so bili ti dogodki naše skupne zgodovine. Zato se želim najprej zahvaliti slovenskemu obrambnemu ministrstvu, ki je podalo pobudo za obnovo ter se pri njej tudi izdatno angažiralo. Poleg tega pa tudi drugim slovenskim in hrvaškim pristojnim organom ter lokalni skupnosti Rab za učinkovito izpeljavo potrebnih postopkov. Hvala lepa tudi vsem predstavnikom protifašističnih in narodno-osvobodilnih združenj Slovenije, Hrvaške in Italije, ter vsem zbranim, ki skrbite za ohranjanje spomina na žrtve vojnega nasilja in narodno-osvobodilnega boja, ter širjenje vrednot domoljubja, nasprotovanja fašizmu in nacizmu, ter spoštovanja človekovih pravic. Iskreno si želim, da bo obnovljeni spominski park in celotno območje postalo mesto spokojnosti, tolažbe ter srečevanje preživelih, sorodnikov in potomcev, internirancev, predvsem pa mesto srečevanja vseh dobromislečih in svobodomiselnih ljudi. Naj bo to simbol vztrajnosti, trdnosti, strpnosti in upornosti duha ter preprosto ljubezni do sočloveka. Zato je prav, da danes slišimo besede ljudi, ki so vse to doživljali. V letos izdani knjigi Užaljeno maščevanje so me ganila naslednja pričevanja. Za kosilo se je neprenehoma ponavljalo, za vsakega 10, 12 makarončkov ali žlica riža. Potem smo pa čakali na tisto božanstvo. Na Rabu je bil majhen hlebček kruha božanstvo, bil je Bog. Tega smo bolj častili kot vse naše bogove in svetnike. Za hlebček, ki bi si ga upal kdo ukrasti, bi se ubijalo. Drugi citat. Nepopisno lakoto so trpeli predvsem otroci, ki so na koncu planili v kotel in z rokami vsega počistili, polizali in pojedli, da je bil povsem čist. Enkrat sem gledala, kako so otroci v latrini zbirali odpadke in med človeškimi iztrebki ven vlekli olupke od bučk in jih jedli. Grozno.
naslednji citat. Prvi znanilci epidemije smrti so bili majhni otroci in starci. Prvi so odšli dojenčki, ki so v taborišče prišli z materami, za njimi pa tisti, ki so se tam rodili. Kako ne, matere so nekaj dni po prihodu izgubile mleko. Večina teh, ki so tam rodile, niso niti enkrat podojile svojih otrok. Taboriščne oblasti jim niso dale nobene hrane in obleke za dojenčke, zato so jih pri življenju skušale ohraniti z neokusno vodo, ki so jo dobile za kosilo ali večerjo. Konec odlomkov. Poštovani, ne dopustimo, da se to ikada zaboravi. Slava jim. Signore e signori, non permettiamo che vengano dimenticati. Gloria a loro. Spoštovani, ne dovolimo, da bo to kadarkoli pozabljeno. Slava jim. Hvala lepa. Pravzaprav je na mestu, kjer se je zgodilo toliko gorja, težko imeti bistre in čiste misli, ampak vseeno. Mislim, da je prav, da nikoli ne pozabimo tega, kar se je zgodilo tu. To smo dolžni generacijam, ki so trpele tukaj, in to smo dolžni generacijam, ki prihajajo za nami. Namreč brez spomina na to, kar je bilo v preteklosti napačno, ne bo lepe prihodnosti za naše mlade. In v govoru sem tudi poudarila, da ja, moramo slaviti vse, kar je bilo dobrega in velike ljudi, ampak moramo pa tudi pogledati drug drugemu v oči in priznati, kaj smo v preteklosti delali narobe. Mislim, da je današnja slovesnost pokazala, kako zelo veliko ljudi pritrjuje tem, pa ne samo mojim mislim, saj smo vsi ponavljali in govorili podobno. In tudi sama si želim, da ta kraj nikoli ne bo pozabljen. Moram pa vendarle omeniti, da sem vesela, da se ga je obnovilo, da je tudi Slovensko ministrstvo za obrambo dalo sredstva in da smo skupaj s Hrvaško ta prostor naredili dostojen, primeren spomin, ki ga moramo živeti. Kako pa bi komentirali italijansko ponovno odsotnost? Težko, veste, komentiram italijansko politiko. Jaz sem predsednika Mattarello v imenu vseh treh borčevskih organizacij povabila na Rab. Nekako sem takrat tudi sama povedala, da se zdi, da čas ni primeren, ampak vendarle bom pa na tem mestu rekla, da ni še čas. Takrat sem po pogovoru z njim to dejala. Rekla bi pa takole, pričakujem, da bomo vsi trije predsedniki stali tukaj do konca mojega mandata. Pričakujem. In jaz upam, da bomo vsi trije skupaj izpolnili to zavezo narodom, ki jih zastopamo, in mladim, ki prihajajo za nami. To je naša dolžnost.